pozdravljeni. Z Blažem Torkarjem, ki je danes zopet moj govornik, smo leto že nekaj snemali. Pred dvema mesecema je bila obletnica kapitulacije Italije oziroma umika Italije iz druge svetovne vojne. Danes pa imamo eno drugo priložnost, namreč konec novembra, ki je zgoščen recimo z raznimi obletnicami tudi iz druge svetovne vojne, bomo zdaj še o eni od obletnic tega časa nekaj bi se rekli. Namreč veliki vodje alijanse, vodje zavezniških sil so se nekajkrat srečali med drugo svetovno vojno, v različnih okoliščinah, tudi v različnih kombinacijah, samo po dva, recimo na Atlantiku, Churchill in Roosevelt. Med drugim so se srečali seveda tudi še kasneje, ne samo to, kar bova danes bojo tekarano, ampak tudi še kasneje, nazadnje na Jalti med vojne, pa potem še po vojni. Danes bova o teheranski konferenci, ki se dogajala ravno v času, ko so pri nas na jugoslovanskem prostoru zborovali v Jajcu. Ne? Pa bi morda najprej prvo vprašanje, če bi bil zdaj prelomna ali pa pomembna točka to teheransko srečanje. Ne? Pravzaprav gre za malo odmaknen prostor. Vemo pa, v letu 43 se je že kar mnogo kaj stvari dogodilo, ne? Predvsem Rusija, oziroma Sovjetska zveza je že potiskati začela Nemce po porazu Stalingradu nazaj. Torej mednarodni okvir tega teheranskega srečanja. Tako, teheranska konferenca datira v obdobje od 28. novembra do 1. decembra leta 1943. Poznana je pod kodnim imenom Eureka. Dogaja se seveda v letu 1943, to je čas, ko pride do padca Italije, ko pride do preobrata tudi na vzhodni fronti, ko pade Severna Afrika že v nekem pomladanskem času in ko se tudi odvija druga zasedanja Avnoja, ki je seveda pomembno za kasnejšo zgodovino Jugoslavije. Ta konferenca je pomembna zaradi tega, ker se takrat prvič srečajo vsi trije voditelji zaveznikov, se pravi Roosevelt, Churchill in Stalin, in razglabljajo o strateškem pogledu na razvoj vojne in tudi že govorijo o povojnem obdobju. Se pravi, večinoma se uskladuje vojaška strategija, kako se bo vojna vodila, predvsem do Nemčije in Japonske. In glavna debata je o odprtju druge fronte, se pravi tako zvanega overlorda, ki se zgodi 6. junija 1944. To je bila zahteva Stalina že dve leti do takrat, se pravi Stalin je nenehno pritiskal na zahodne zaveznike in dokončno je torej prišlo do odprtja zahodne fronte, ki je razbremenila Sovjete na vzhodu, torej junija 1944, se pravi pretežno je bilo govora o tem. Je bilo pa tudi govora o tem, da bojo po uničenju Nemčije, da bo seveda vstopila v vojno tudi Sovjetska zveza proti Japonski. To je bil takrat dogovor, do te realizacije potem ni prišlo, v zameno so takrat Sovjeti potem želeli Kurilske otoke in del Sahalina. Govor je bilo tudi o spremembi poljskih meja, se pravi, da se Poljska premakne na Niso in na Odro. In pa predvsem tudi govor je bilo o baltskih državah. Stalin, že takrat so zavezniki pritiskali na Stalina, da si ne podjarmi baltske države. On je takrat zatrjeval, da bo do baltske države priključili Sovjetski zvezi samo v primeru, da bo izraženo volja ljudstva baltskih držav, kar se seveda kasneje ni tudi zgodilo. Na teheranski konferenci že vidimo tudi obrise povojne organizacije OZN, se pravi, je že nekaj pogovorov. Vemo, da je bilo več o tem pol govora na Jalti in Potsdamu.
in tudi o vlogi teh štirih policajev, ki pol tudi formirajo, ki so predstavniki varnostnega sveta. Zdaj govorimo o štirih, ker peti je pol prišel kasneje, to je bila Francija, med te članice varnostnega sveta. Dogajala se je konferenca v Teheranu, zaradi tega se potem tudi vsi zavezniki dajo izjavo skupno, da tudi podpirajo v bodoče neodvisnost in samostojnost Irana, to je bilo takrat pomembno, in seveda tudi zahvalili so se iranski državi za to pomoč glede gostiteljstva te konference in tako naprej. Kar je zanimivo glede te konference je to, da se torej vsi trije voditelji prvič sestanejo. Ja, se pravi, Winston Churchill, premier Velike Britanije, Franklin Delano Roosevelt, ki je bil predsednik ZDA, in Josip Visarionovič Stalin, ki je bil seveda voditelj Sovjetske zveze. In tu, če beremo recimo Churchillove spomine, on not navaja, kako si je želel Stalin dobiti vpliv nad Rooseveltom. Je že ta igra, v kateri je dominiral na teheranski konferenci Stalin, in govori se takrat o nekakšnem naivnem idealizmu Roosevelta. Roosevelt je, saj Churchill tako pravi, nekako podlegu temu vplivu Stalina na sami konferenci, ki si je že takrat želel, da bi nekako malo tudi že naredil manjši razkol med znotraj zahodnih zaveznikov. To je seveda Churchill takoj opazil, ker kljub izkušnjam Roosevelta, je Roosevelt na tej mednarodni politični sceni še ni bil tako izkušen kot sam Churchill. Zdaj drugi del pa dela tole, rekel pa to sočasno in tudi ti si ponovil, sočasno tvoj Avnar. Poteka Avnar v Ljubljanicu in kako pa je zdaj z Jugoslavijo? Je Jugoslavija tudi kakšna točka na dnevnem redu najavljena v Teheranu? Ja, če spremljamo zgodovinopise Jugoslavije, tudi slovensko, vidimo, kako pomembno je bilo to srečanje v Teheranu za jugoslovansko odporniško gibanje in na samo dogajanje v Jugoslaviji. Namreč tu je bila sprejeta odločitev, da se podpre v Jugoslaviji narodno-osvobodilno gibanje, ki ga je vodil Josip Broz Tito. Namreč do takrat je veljalo, oziroma so zavezniki podpirali dve odporniški gibanji. Na začetku vojne četniško gibanje, potem nekaj časa obe gibanji in od Teherana naprej so podpirali samo Titovo narodno-osvobodilno gibanje. Seveda igrali so na karto, da bojo s tem gibanjem Titovim in kraljem skušali doseči oziroma formirati neko skupno vlado, ampak Teheran pomeni odtegnitev pomoči četniškemu gibanju, kar je bilo izjemno pomembno za razmere v sami Jugoslaviji, ker posledice tega te odločitve so bile vidne že v februarju leta 1944, ko Britanci umaknejo vse svoje misije iz četniškega gibanja. Američani, kljub temu, da podprejo Titovo gibanje, držijo svoje misije pri četnikih vse do konca leta 1944. To ni bil izraz formalne podpore temu gibanju, ampak predvsem reševanju življenj, ki so ga takrat opravljali četniki, ker so reševali ameriške letalce, ki so bili sestreljeni nad Srbijo in so seveda, mnogo jih je padlo in seveda tu je bil ta ključni moment, predvsem zakaj so Američani obdržali letalce pri četnikih. In seveda šele pod pritiski Tita, ki je pritiskal na Churchilla, je potem Roosevelt se odločil, da bo vse te misije tudi umaknil iz četniškega gibanja. Kaj je še pomembno? Namreč pojavlja se veliko teorij zarot, zakaj je
prišlo do te podpore Titu, to mislim, da je pomembno, da na tem mestu rečemo, ker te teorije zelo te pravijo, da so na odločitev Churchilla, ki je bil glavni tvorec ne, te podpore Titu, Stalin je to že prej podpiral, da je v ozadju tega bila infiltracija, bomo rekli, rdečih agentov znotraj britanske tajne službe MI6. To je bil predvsem James Clagman in še ostali, ki naj bi vplivali na odločitev za britansko za podporo Titu. To je šlo za, bomo rekli, sekcijo te tajne službe MI6, ki je delovala v Kairu in ki naj bi bila bolj, bomo rekli, komunistično usmerjena. To je ena ta od teh teorij. To je res, da je bilo nekaj teh agentov, bom rekli, bolj komunistično orientiranih v tej službi, ampak to ni vplivalo na to. Znači, da je v Kairu. Tako. Mi moramo vedeti, da večina agentov v tajnih službah zahodnih zaveznikov je bilo konzervativno usmerjenih. Tako da ta odločitev ni bila ključna. Posobne pa seveda še različne druge teorije, češ da so nekatera poročila zavezniških oficirjev, ki so romala iz Titovega štaba, bila pravočasno na mizi Roosevelta in Churchilla, niso pa prišla na mizo tista iz četniškega gibanja. To deloma drži, ampak vedeti moramo, da je do te odločitve prišlo na osnovi sistema Ultra, ki je dešifriral nemška poročila iz Balkana. In ko so Britanci preko Ultre, preko, bom rekli, tega znanega projekta, ki je deloval v Bletchley Parku, ko so Britanci dešifrirali nemška poročila, so videli, da se v glavnem Nemci ukvarjajo s partizani v Jugoslaviji. Se pravi, glavni angažma je bil partizanski odpor, se pravi, vedlo se je, kdo se aktivno bori proti okupatorju, zato so v tej situaciji potegli pragmatično potezo in to je bilo podpremo tistega, ki se aktivno bori proti okupatorju in odločitev je bila podpreti Tita, ki je bil tudi edini, ki je zagotavljal močno Jugoslavijo, enotno Jugoslavijo, ki so si jo zavezniki želeli na območju Balkana, na območju Jugoslavije po vojni. Te so predvidevali, da bo lažje kontrolero neurejeno situacijo oziroma brkatojočo situacijo. Tako. Bili so seveda tudi drugi razlogi. Četniško gibanje je bilo prosrbsko usmerjeno, delovalo je na srbskih ozemljih in ni imelo te ideje jugoslovanstva. Medtem ko partizansko gibanje je bilo razširjeno dosti, bomo rekli, več jugoslovanskih pokrajinah, kar in v partizansko gibanje so seveda bili vključeni tudi vsi jugoslovanski narodi, kar pri četniškem gibanju nimamo. Tudi to je bil pozitivni znak, ki je prepričal zaveznike, da so v tej situaciji podprli Tita. Hvala lepa. Pričakujemo še kako prihodne leto bodo zopet obletnice iz tega vojnega časa, tako da zaenkrat hvala lepa našim gledalcem za spremljanje in naslednje.